Ste se kdaj vprašali, kaj si drugi mislijo o vas? Ali ste kdaj celo slišali, da vas obrekujejo? Preden odgovorite, se vprašajte, ali ste kdaj vi obrekovali druge. Kaj si vi mislite o drugih? V resnici ni pomembno, kaj si drugi mislijo o nas, niti kaj si mi o njih, kajti tako zgubljamo samo čas v tem življenju. Če resnično hočete dobiti svoje pravo mnenje o sebi, ne sprašujte druge, kaj si mislijo o vas. Ampak preden greste, se obrnite, da vidite, kaj puščate za sabo. Tako veste, kje ste v svoji duši. Namreč vaša okolica je odraz vaše notranjosti in to ste vi. V okolju, v katerem živite in vse tisto, kar vas moti, vse to ste vi. Zato je čas, da pogledate vase, da se začnete stvari spreminjati po metodi Sirius Personal Transformation. Dobrodošli.